Intimno, ekskluzivno, po Ran Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami modni oblikovalec, modni ustvarjalec in modni kritik, gospod Tomi Vogrinec. Dobar dan, Tomi. Dobar večer. Sem zelo vesel, da ste prišli danes v studio, posebej zato, ker ste se pripravili iz Italije. Ne? Vi sicer živite, mislim, ste iz Kopra, ne? Primorec, slovenski, slovenec, ne? Živite pa v Italiji. Zakaj? Ker je pač, ker Italija, kaj? Sinonim za modo ali kako? Ne, mislim, da ni moda tista, ki me je pripeljala v Italijo, pripeljala me je umetnost, ki je moja prva ljubezen. Zaradi dela v Vilimanin, v muzeju, sem se že zdaj teče sedmo leto odpravil ne tako daleč, takoj za mejo v Videm in v bistvu začel delati kot kustos v muzeju Vilimanin. Ampak niste šli daleč, to je res, ne? Šli ste takoj za mejo, ampak šli ste pa iz obale, ne? Tako. Iz morja v notranjost, ne, Italije, to pa je neka razlika, tako, ne? Tako, to je pa precejšnja razlika, ja. Mogoče ne toliko v podnebju, kot mogoče v načinu razmišljanja. Videm je precej veliko mesto, veliko stvari se dogaja in daje sigurno malo več možnosti za nekoga, ki se želi na področju mode, umetnosti tudi izražati. Ampak drugače pa sej, moda pa umetnost je tesno povezana, ne? Tukaj ni kakšne velike razlike, ne? Mislim, niste strojni inženir, ki bi zajadal v modo, ne? Ne, moda in umetnost v bistvu sta nekako, jaz jim pravim, sijamski dvojčici, ena brez druge, skoraj da ne more, to že zgodovina nam pravi, da sta nekako vedno hodile skupaj z roko v roki. Moda je v bistvu, jaz temu tako pravim, oblačenje, moda je po moje vsakodnevni približek naš, ki ga imamo k umetnosti. To se pravi, skozi naše oblačilo lahko izražamo marsikaj in tukaj se moda in umetnost zelo prepletata. Ampak jaz sem do vas, ne, do vašega imena, ne, oziroma priimka, do tega, da ste pač modni strokovnjak, ne, sem prišel preko Facebooka, ne, pa preko pripovedovanj. Ne. Videl sem, da ogromno veste v modi, ne, ste tako. Tudi precej neprizanesljiv kritik, bi temu tako rekel. Ne. Zdaj, v Sloveniji ste imeli veliko nekih modnih predavanj, drži, ne? Tako. Ampak vas pa zelo malo videvam v slovenskih medijih. Pa mi povejte, zakaj? Kaj se vas izogibajo? Ali se vi izogibate medijev? Mislim, zakaj ste v medijih tako malo prisotni, ki se sicer na veliko ukvarjajo z modo, ne? Ja, slovenski mediji se ukvarjajo z modo na tašen zelo poseben način. Dejansko... Poseben? Poseben zaradi tega, ker je v bistvu moda še vedno pri nas v Sloveniji gledana kot nek mačehovski odnos imamo do tega. Modo gledamo kot nek cirkus, nekaj, kar prihaja do zunaj in nam ni tako blizu. Modne revije so predvsem komercialno usmerjene, reklamira in podpira se pač tisto, kar se potem prodaja. Zelo malo oziroma nič pa ni prave kritike, realne kritike, približevanja mode v vsakodnevnemu življenju in ljudem, ki v naši državi živijo. Vidite, tukaj je velika razlika z Italijo. V Italiji moda predstavlja eno najpomembnejših industrijskih panog in z modo se ljudje rodijo in jo živijo kot nekaj vsakdanjega. Imajo jo radi se lepo oblačijo, nimajo nobenih zadržkov, nobenih grdih stvari ni napisano na račun mode, kar pa za naše medije ne moram trditi. Jaz včasih se še zgražam, ko vidim pri naših internetnih revijah oziroma televizijskih oddajah, kjer modo tretirajo še vedno kot nekaj tujega, nekaj nam ne blizu, ne tako uporabnega. Včasih se celo norčujejo iz nekaterih modnih revij iz tujine, pravijo, da je to cirkus, pravijo, da je to neuporabno, ne vejo v bistvu, kaj je poanta tega predstavljanja v tujini. Koliko pa vi gledate to, da živite v Italiji, ne? Koliko pa vi spremljate zdaj, kako bi rekel, to slovensko modo? Jaz spremljam, v bistvu zdaj, odkar se s tem ukvarjam in je za moje delo pomembno to, da vem določene stvari oziroma da se o njih tudi pozanimam, spremljam slovensko modo skozi medije, skozi internet, časopise, obiščem kakšno predstavitev, kakšno modno revijo. Zanimivo je to, da v bistvu
sem eden redkih, ki potem po tem, kar vidim in po tem, kar preberem in kar mi pokažejo, povem svojo kritiko, ki je realna. Je moje mnenje, osebno mnenje, seveda lahko o tem debatiramo, ampak mislim, da sem ena redkih, ki nekako po pravici pove, če mu je všeč ali mu ni všeč in zakaj mu ni všeč in kaj bi se lahko bolje naredilo. Ma pa nas je razvil, kako bi rekel, jaz sem pač tukaj v Sloveniji pač to te stvari odblizu spremljam, ne, kako funkcionira, ja, recimo modna industrija v medijih, ne, in vidim, da so ti novinarji, ki spremljajo modo, ne, ali pa novinarke, so precej odvisni od te modne industrije, ne, gre na neko predstavitev, tam dobijo košček, nek gadget, neko modno obleko in tako dalje in potem, kako bi rekel, popolnoma nekritično, ne, blazno pozitivno o tem poročajo. A je tudi v Italiji tako? V Italiji, v bistvu, je več tega novinarskega pisanja in je za vsako stvar tudi ena protivtež, ne? Seveda tisti, ki... Mislim, se počujem, ampak jaz res, odkar sem v tem medijskem prostoru, še nisem zasledil dobene kritike, ne? Recimo kakšnega, dobene novinarske kritike kakšnega slovenskega modnega kreatorja, ne? Pa se niso vsi odlični, ne? Niso vsi odlični, daleč od tega. Je pa tudi res to, da dejansko nekako pri modi, moda ni eksaktna veda, tako da bi nekako imeli modne strokovnjake, ki bi diktirali potem neka pravila v tem svetu. Je pa kritično oko pomembno tudi zaradi tega, da nekako ljudem, potrošnikom, končnim uporabnikom teh izdelkov povejo, kaj, zakaj se je določena stvar je uporabna, zakaj ima tako visoko ceno, mogoče v kakšnem primeru. Pri nas v Sloveniji tega ni, zaradi tega, ker je majhen prostor, majhno tržišče. O modni industriji sploh ne bi mogli govoriti kot o industriji, ampak mogoče bolj kot o enem takšnem hobiju oziroma popoldanskem delu. Znači pa nekateri živijo ne, od tega hobija. Sej... Ja. Nekateri živijo od tega hobija, ne vem, koliko... Kako živijo, ne kako živijo, ampak dejansko je tukaj primanjkuje enega kritičnega očesa, tako pri potrošnikih, kot tudi pri novinarjih. Ampak, gledajte, zdaj, vi živite v Italiji, ne, to zdaj, tja ste pa še sred umetnosti, pa zgolj na ključe, da živite v državi, ki pač velja kot sinonim ne, za modo, ne? Ni zgodna ključe, na Italijo sem vezan tudi zaradi študija in zaradi tega, ker je tako blizu nam. V bistvu Italijo ne vidim, Italija tudi mogoče malček zgubila tisti primat, ni več tista modna vele sila, kot je bila včasih. Kdo je pa zdaj? Mislim, kam pa je? Mislim, da se vse seli nekako na vzhod. Modne prestolnice, Italija, Francija, mogoče Anglija nekako zgubila svoj prestol, tudi zaradi tega, ker ta globalizacija prinaša ogromno novih možnosti, novih variant. Se pričujem, katere evropska mesta, oziroma vzhodna evropska mesta pa so zdaj modne prestolnice? Gremo še dlje od Evrope, gremo že proti azijskim državam. To ne moramo govoriti, ne vem, Varšava, Budimpešta, kako to, ne, to ne, ne? Ne, ne. Mislim, da smo mi ta vlak nekako, tisto možnost, da bi se nekako dokazali kot neka mini modna vele sila, žal zgubili v 90-ih letih, ko se je moda po tem desetletju razširjanja po celem svetu, nekako preselja tudi v naše kraje, kjer prej mogoče nismo imeli toliko možnosti, da bi se z modo v pravem pomenu besede ukvarjali. Takrat v bistvu smo... Če jaz prav razumem, kaj v 90-ih letih je bila možnost, da Ljubljana, ne, da Ljubljana postane, kaj, pa Slovenija postane mini, kako se reki, mini modna velesila. Mini modna velesila. S čem pa, s kom, z Muro ali kako? Mogoče bolj kot z Muro, s kakšnimi manjšimi. Mi imamo zelo dobre oblikovalce, zelo inteligentne oblikovalce, ki grejo preko nekih določenih trendov. Tudi veliko raziskav je na področju tekstila, na področju nekega oblikovanja, ki je mogoče bliže skandinavskim državam, kot je temu, kar vidimo v Londonu, Parizu in Milanu. Tako da v bistvu nekako to, kar sem jaz upal, da bo Slovenija
lahko dosegla, je to, da dobi neko modno identiteto. Modno identiteto, da nekako ljudje, ki pridejo k nam, najdejo nek izraz, povsod nekako podoben, povsod enak in se lahko poistovetijo z tem, kar Slovenija lahko ponudi. Mislim, da smo imeli zelo dobre temelje, zelo dobre pogoje. Konec 80-ih let se v Ljubljani marsikaj dogajalo in mislim, da se je potem tale fraza, ki je meni zelo všeč, jo večkrat uporabljam, v bistvu tisto tujega nočemo, svojega ne damo, yeah. Se je v 90-ih letih obrnilo na glavo in smo hoteli vse tuje in svojega nismo želeli izpostavljati oziroma ni bilo tako interesantno za nas. Dobro, zanimivo, se bomo takoj k našim oblikovalcem vodili po končanem oglasnem bloku. Oglasi. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot. Pogovarjamo se z modnim strokovnjakom Tomijem Vogrincem. Zdaj, dotaknila so se zdaj slovenske mode, ne? Ampak vsem, zdaj Italija, ne? Modni sinonim, ne? Ampak nekje sem prebral na vašo misel, ki se mi je v tem kontekstu zelo zanimiva. Ne? Pravite, da Italijani imajo občutek za slog oblačenja, ne? Da so pa Slovenci bolj inventivni. A to drži, sem jaz pravilno si zapomnil to vašo misel. Ampak to je, vse ne me je malo presnetilo, jaz sem se namislil, da so Italijani bolj inventivni. Mislim, nimo nič proti Slovencem v modi, ampak takšen občutek sem imel. Ne? Jaz v bistvu bom čisto iskreno. Mislim, to je kompliment, ne, sej, ne. Čisto iskreno bom povedal, Italijani imajo smislu za modo. Italijani so zelo vodljiv narod, tudi na modnem področju. Dejansko se pustijo nekako diktirati, oblačijo se, če ste opazili, ko ste se sprehajali po italijanskih ulicah, nekako vsi podobno, vsi enako, vsi zelo, zelo kvalitetno in mogoče zanimivo in v duhu časa. Nimajo pa ne radi, ne uporabljajo nek svoj način izražanja. Ne? Meni je všeč pri osebnem stilu, če osebni stil izraža pač karakter človeka. Če čakaj, in Slovenci pa to imajo? Slovenci pa to imajo, v bistvu nekako pri Slovencih je to, jaz zelo cenim slovensko nekako izražanje tako modno, kot tudi umetniško, kot tudi v dizajnu. In mislim, da znamo nekako skozi to, kaj oblečemo, tudi nekaj več povedati o sebi, o svojih, mogoče o hobijih, ki jih imamo, mogoče o knjigah, ki smo jih prebrali. Nek osebni pečat, ki ga v Italiji ne vidimo ponavadi. Prej ste rekli, da je ta slovenska oblikovalska šola, ne, da je bliže skandinavski, drži, sem prav razumel. Koliko pa recimo pri teh slovenskih oblikovalcih, ki zdaj pač delajo pri nas, ne uspajajo, recimo prisoten ta vpliv več bivše Jugoslavije pa recimo balkanskih držav? Mogoče premalo. Jaz se ravno nekako sprašujem, ta naša identiteta, kje bi lahko bila naš prostor v Evropi in potem naknadno tudi v svetu. In mislim, da te mikroregije, ki jo imamo tukaj, nekako nismo znali dobro izkoristiti. Ta bližina Balkana, ves ta vpliv iz juga, ki bi lahko prinesel eno tisti odklop od nekega minimalističnega skandinavsko-japonskega oblikovanja oblačil. Mogoče tudi ta vpliv Avstro-Ogrske, Italije, en tašen zelo zanimiv miks bi lahko prišel ven iz slovenske mode. Čeprav tudi Balkan, ne? Mislim, nič zanimljivo, ako govorim v tem regionalnem smislu, nima kakšnih svetovno znanih kreatorskih imen, oziroma imen med kreatorji. Ne? Nima svetovno znanih kreatorskih imen, ima zelo dobre oblikovalce, ki delajo v tujini, tako kot tudi naši slovenski oblikovalci. Oziroma, jaz jih ne bi mogoče imenoval slovenski oblikovalci, ker s tem, ko grejo v tujino, ponavadi izgubijo slovensko identiteto, status. Oziroma, nekako ga ne peljejo naprej. Je pa v bistvu ta regija zanimiva za tuje oblikovalce. Veliko krat vidimo na modnih pistah po svetu te balkanske vplive, vplive Turčije, bivše Jugoslavije in tako dalje. Tako da v bistvu mogoče drugi bolj cenijo to, kot tukaj se zopet navezujem na to mojo misel. To se pravi, recimo, tujega nočemo, svojega ne damo. Pa, ko greste recimo neko modno revijo, ne vem, v Pariz, ne? Naprimer, pa v New York, v London, tam vidite vi
kako bi rekel, nek balkanski vpliv včasih, ne? Včasih. Slovenskega pa ne, ali kako? Ne. Slovenskega tudi težko prepoznam, zaradi tega, ker v bistvu Slovenija do zdaj ni dala še nekega pečata modi. Slovenija v bistvu, jaz nekako vidim slovensko modo, tudi to sem enkrat zapisal, zelo preprosto, minimalistično, sigurno, ampak izredno dobro izdelano, bele srajce, bele bluze, krila, tako malček postsocialistično, ampak z dušo in z inteligenco. Ne? Tega ne vidim, oziroma ga ne bi mogel označiti kot slovenskega. Žal pravim, Slovenija v tem sektorju po svetu ni ravno poznana oziroma priznana do te mere, da bi nekdo od nas črpal ideje. Zdaj, bili ste pred kratkim na Fashion Weeku, ne? To je zdaj v Ljubljani, to je zdaj, kako bi rekel, osrednja, ne? Slovenska modna preditev. Ne? Fashion dnevih. Fashion dnevih, sicer je čudno, ker se imenuje Fashion Week, Fashion teden je traja pa samo 3 dni. Ne? Ampak to mi povejte, no, zdaj, kateri modni ustvarjalci slovenski, recimo, so vam padli v oči oziroma so po vašem mnenju najboljši? Kdo je zdaj, kako bi rekel, kdo so tisti vodilna imena? Jaz tako prejem bi konkretno o imenih, ker sem tudi ta že opisal. Pri nas v Sloveniji je en tašen osnoven problem pri modnem oblikovanju. In to je produkcija oziroma prodaja. Zelo malo slovenskih oblikovalcev ima razširjeno mrežo svojih trgovin oziroma trgovin, v katerih prodajajo njegove izdelke. In zato bi lahko zelo malo slovenskih oblikovalcev označil kot modno industrijo, kot nekoga, ki nekako vpliva na to, kako se Slovenci ali pa nekdo na tujem oblači. Jaz zelo cenim to, da na slovenskem modnem dnevu oziroma na modnih dnevih oblikovalci prikazujejo svoje izdelke za naslednjo sezono, tako kot po svetu. Cenim tudi to, da pokažejo vsak to, kar zna, kar je sigurno točka vsem v prid. Ne maram pa tega, da je veliko kolekcij takih, ki so narejene samo za to predstavitev in jih potem malo ne najdemo po trgovinah, ne najdemo jih v široki prodaji in tudi ne vidimo jih na cestah. Jaz sem izpostavil iz zadnjega Fashion Weeka, lahko bi na vsakem Fashion Weeku ista imena, tistih, ki so po mojem neka siva eminenca v slovenskem oblikovanju, tako Garevski kot Draž. Jaz za Draževe pravim, da bi morali biti nova slovenska uniforma, v bistvu nekako tisto, kar je včasih Rašica. Pletenine Uroša Draža kako? Tako. Ja, pa vi tako. Veste, kakšne je cena? Mislim, da govorite o tem, vem, da bi mogla biti slovenska uniforma, ampak če sem prav zadnjič pogledal v Maxi Marketu, mislim, da neka bluza, ne, stane okay, 600 evrov, 800 evrov, ne, in tako dalje. Tako da, mislim, tega vidika bo težko postalo to slovenska uniforma. Tukaj pa čeprav, problem... Čeprav sem se pozanimal, prodajalke pravijo, da gre kar dobro prodajo. Se prodajo, da, ja. Uroša Draž vsak teden prinaša nove pakete. Ja. Prodajo. To me veseli. Veseli me tudi to, da v bistvu nekako naši oblikovalci po svojem mnenju spadajo v najvišji razred. Kar pa potem na koncu kar nekako ni res. V bistvu nimamo nobene slovenske dobre ulične mode. Mode za ljudi, ki se oblačajo za vsak dan za službo. So bo v cenovnem razredu, ne mislite za in podobno. Razredu, ne, ja. Enem normalnem cenovnem razredu. No, to je vedno res stvar produkcijski stroško. Ampak prej ste omenili Garevskega. Ne? Za Garevskega sem prebral, da ste nekje zapisali, da je to slovenski Armani. Tako je. Velik kompliment, ne? To je velik kompliment. Jaz se tukaj v bistvu stojim za svojimi besedami, ker vidim njegove kroje, vidim, kako je vse skupaj dodelano in mislim, da bi po tej poti morali nekako iti vsi slovenski oblikovalci v kvalitetni izdelavi. In žal, tudi na slovenskem modnem tednu večkrat vidim stvari, ki so zelo vprašljive, tudi kar se izdelave tiče, kar si ne bi smeli dovoliti, že zaradi
tega, ker pač fotografije oziroma reklama iz tega modnega tedna lahko obide svet in v bistvu nekako sami sebe eno stopničko niže spravljamo. To se pa ulično modo pogrešate? Pogrešamo uporabno modo. Uporabno. Zdaj, ker govorimo o Urši Draž, ne, pa o Zoranu Gorevskem, ampak to je zdaj, dobro, vseeno je to, kako bi rekel, neka malo starejša generacija, ne, teh slovenskih oblikovalcev, zelo dolgo so že na sceni. Ne. Kaj pa o teh novih, ki prihajajo? Kdo je tukaj, recimo, za vas tako perspektivn? Young Squad je sigurno ena zelo inteligentna skupina mladih oblikovalcev, ki so na začetku svoje poti, zaradi tega jaz jim vedno pri svoji kritiki nekako pustim en delček upanja v to, da bo pač vsaka naslednja kolekcija boljša. Vidim, da delajo zelo zanimive stvari, tako Angela Lukanovič kot tudi Ivan Roko. V bistvu delajo stvari, ki jih v tujini vidimo kot nekaj vsakdanjega, pri nas pa še vedno nekako avantgardo predstavljajo oziroma zelo, zelo težko nosljive stvari za nožico. Tukaj je tudi pomembna ena stvar. Pri slovenskem tednu mode v bistvu premalo, organizacija je vedno na zelo visoki ravni, premalo je pa medijev, ta pravih medijev, mogoče tudi tujih medijev, kupcev, bajerjev, jaz ne vidim na nobenem tednu mode pravih kupcev iz tujine, ki bi mogoče videli. Zakaj pa ne pridejo? Zaradi tega, ker jih nihče ne povabi, ker tukaj ni. In zakaj jih ne povabijo? Zaradi tega, ker je v bistvu organizacija modnega tedna skrbi za organizacijo modnega tedna. Oblikovalci skrbijo za izdelavo oblačil, za pripravo kolekcije za na modno stezo. Vmes veznega člena pa ne poznamo. To se pravi nekoga, ki bi podpiral slovensko modo, poklical lastnike trgovin, veleblagovnic, concept storov iz Evrope, mogoče iz kakšnih drugih držav, ki bi mogoče videli kakšno dobro kolekcijo, mogoče kakšen kos in bi ga potem z veseljem prodajali v tujini. Pa se mogoče, ne vem, mogoče tudi tem oblikovalcem, ne, našim dizajnerjem manjka recimo ta ambicija, ne, da prodajo v tujino. Ne. Koliko jaz pač berem intervjuje, ne, z recimo z našimi oblikovalkami, ne vem, Majo Fermen in podobnimi, ne, njime, takšen je moj vtis, ne, njime pač se mi zdi, da je njihova glavna ambicija, da prodajo, ne vem, neko obleko, kakšni slovenski zvezdnici, ne, ali pa mogoče kakšni maturantom in podobno, ne, da tukaj nekje se, če jo prodajo, tako je, in tukaj, kako nisem zmel? Ponavadi jo posodijo, ampak pozneje pa vendar želijo nekomu prodati, ne, ampak tukaj se mi zdi, da se končajo te ambicije, zakaj pa? Tukaj je velik problem, bolj kot ambicija, so problem stroške proizvodnje. V bistvu za založiti eno trgovino v tujini je potrebno vložiti kar nekaj kapitala, izdelati kolekcijo, dobro izdelati, to se pravi z dobrimi šiviljami, ki jih v Sloveniji ni ravno veliko. Treba je v zelo kratkem času izdelati kar nekaj. No, ampak te šivil, ne, če sem prav veščen, je pa bilo ravno dovolj, ne, da sedijo v prvih vrstah, ne, na sejmu mode, na mesto teh bajerjev iz tujine, kot ste prej rekli. No, ampak kaj, oblikovalci naši pa ne morejo podeti v Peek & Cloppenburg, pa v Macy's, pa tako, v te blagovne, velike blagovnice pa ne uspejo podeti. Lahko bi in tudi nekateri so že poskusili, mogoče včasih, ko preberemo. Kdo je poskusil? Ko preberemo nekoga, ki se je v tujini predstavil, na kakšnem, zdaj smo imeli pač oblikovalce nakita na pariškem tednu mode, imeli smo Sanjo Gatiž v New Yorku in tako dalje. V bistvu tukaj je problem tega, da nekako je vsa ta promocija nekega oblikovalca kar velik finančni zalogaj in potem tudi produkcija predstavlja en zelo velik biznis, v katerega je treba iti sigurno iz stališča modnega oblikovalca, rade volje, vsi imajo željo potem, da bi bili nekje v tujini, možnosti so pa zelo omejene pa tudi zaradi tega, ker dejansko
Tukaj v Sloveniji, namesto da smo zapustili vso modno industrijo, ki smo jo imeli, v bistvu in da delamo za tuje blagovne znamke, bolj kot za naše, dejansko nimamo možnosti ene masovne proizvodnje določenega oblikovalca. Tudi na slovenskih cestah ne moram izločiti enega imena, ki bi ga vsa slovenska gospodinstva poznala in bi se zelo radi oblačili v njegove izdelke. To je po moje zelo velika napaka. Zdaj, vi to, te stvari poznate boljš, kot jaz pa gledalci. Pravite, da te naše modne kreatorke posojajo obleke tem zvezdnicam. Ne? Kako je pa to v tujini? Recimo, si Madonna tudi sposodi obleko, ne vem, pri Versace, pri Dolce & Gabbana, ali to kupi ona? Ne. Kupuje se ne, za promocijske namene se nič ne kupuje. Se pa vsakišnji odhod na Oscar je pa na podobno zadevo je promocijska? Je promocijski. Aha. Čisto tukaj žal ne moramo govoriti o tem, da bi bilo pač nekaj nekomu všeč. Žal smo prišli že celo do tega, da se niti v svojem prostem času zvezdnice ne oblačijo več v tisto, kar si same želijo, ampak je vedno zelo, zelo strogo zapovedano, katere blagovne znamke bodo v določenem obdobju promovirali. Aha, tudi takrat recimo, kada gre za kakšne trenerke, pa casual obleke? Tudi takrat, ko si mislimo, da so paparaci fotografije in da so čisto slučajno ujeli. Tudi ta, jaz sem enkrat na konferenciji si povejo tudi ta moda, ki jo poznamo zdaj zadnjih 10 let, nošenja torbice na komovcu pri gospodičnah, je nastala ravno zaradi tega, ker da so paparaci lahko ujeli znamko torbice, da je bila torbica v prvem planu in da so tako delali reklamo za modne oblikovalce. Modna industrija je velik biznis. Tukaj milijarde. Tukaj se vrtijo milijarde in tukaj ni vseeno, kaj si nekdo obleče od tujih zvezdnikov, politikov. Vse je preštudirano do potankosti. Imajo svoje stiliste, kateri jim pomagajo pri tem, da potem te kose, ki jih dobijo na posodo, dobro skombinirajo skupaj. Je pa tukaj zelo malo čustev in zelo malo razuma. Veliko je marketinga in veliko denarja. Zvezdnice so ponavadi tudi plačane za to, da pač nosijo nekoga v določenem obdobju. V Sloveniji je zgodba drugačna. V Sloveniji se tukaj tkejo prijateljstva med oblikovalci in nekaterimi malček bolj poznanimi ljudmi, ki potem z veseljem nosijo njihove stvari na prireditve, na stvari, ker so prisotni mediji. Zdaj, tukaj pa ne vidim tistega potem preskoka v koliko se zaradi tega več proda, koliko zaradi tega postane blagovna znamka bolj vidna oziroma bolj priljubljena oziroma tako čisto po domače rečeno. Ja, to je v nekem, to se srednjam, ja, da je težko potegniti to povezavo. Ne? Pred leti se spomnim, ker je bila blazen popularna, ne, modna kreatorka Urška Delfenik, ne? Uh-huh. Čas, ko je največ posvojala, ne, pa je potem ravno v tistem času tudi bankrotirala. Ne? Že zdaj vidim, da spet ni edina, ja, ki spet nekaj dela. Ampak, ko pravite, pri politikih je vse naštudira. Ne? Ne vem, če ste videli, pred kratkim je tednik Mladina objavil eno fotografijo, čevljev predsednice vlade Alenke Bratušek, ne? In na podplatu je imela ugravirano, ne? Ste videli magistra Alenka Bratušek, predsednica vlade Republike Slovenije, ampak kaj takega pa jaz nisem še videl, ne? Recimo tudi ne pri Angeli Merkel, pa pri kakšnih političarkah v tujini, ne vem, če ima Hillary Clinton svoje čevlje, ne? Ki bi imela ugravirano ime. Kaj pravite pa na tole? Mislim, da Alenka Bratušek pri svojem oblačenju... Ne hočem reči, vas preseneča to, da ima nekdo na podplatu ugravirano svoje ime? Ne. Verjetno je to za nekaj dobro. Ne bi vedel povedati, zakaj. Pri Alenki Bratušek opažam to, da dejansko ji manjka en dober stilist. Nekdo, ki bi pomagal pri tem, da je njen zunanji videz vedno brez pripomb. V tujini se tega poslužuje. Pošljite ji ponudbo, ne? Vi ste rekli, da zapravo vsaka znana osebnost bi mogla imeti svojega stilista, ne? Tako je. In v bistvu bolj kot samo to, da ima stilista, v bistvu v vsakem
vsakem. Alenka Bratušek je obiskala tudi Italijo, to je bilo zelo komentirano, zelo kritizirano v teh leopardih vzorcih. Ne vidim nič slabega, če nekdo, ki ima neko funkcijo v državi, ohrani neko dozo ženstvenosti. Kaj pa pomeni to, recimo, kaj pravite, da je bila kritizirana, tudi je bila pohvaljena, ampak zdaj moda nekaj pomeni, ne? Ne. Moda pomeni, moda je naša osebna izkaznica. In če zdaj, recimo, ko ste omenili, pač leopardje čevlje, kaj to pomeni, če imaš oblečene leopardje čevlje, ki greš na obisk nekemu italijanskemu predsedniku vlade? Kaj si hotel s tem povedati? Kaj, da si tigrica ali kako? Mogoče, da si bolj samozavesten, kot si v resnici. Takrat si daš leopardje čevlje gor, ja. Tako, ponavadi pri slovenskih političarkah opažam to, da si dejansko nekako dvigajo samozavest z določenimi oblačili. V Italiji, v italijanskem parlamentu je moda nekaj vsakdanjega. Parlamentarke so oblečene zelo, zelo kvalitetno, seveda se držijo nekega določenega protokola, nikoli ne izzivajo. Ta spomin na Čičolina iz 80-ih let je samo še spomin. V bistvu vse parlamentarke, tudi tiste, ki so prišle iz krogov televizije in zabave, se oblačijo pač ženstveno, kvalitetno, brez določenih ekscesov. Pri naši premierki je ta eksces mogoče želja po pozornosti. Mogoče smo tako majhni, da si želi, da bi jo bolj opazili. Nekaj intervjuju sem pa rekla, da ima to težavo, da je zelo visoka, ne? In da težko dobi, da težko kupi konfekcijo po meri, pa si za tega mora nekaj dati posebej, vse šivati, pa vprašanje, kako tam potem te stvari zadanejo, ne? Ampak mogoče bi tisti, ki šivajo, tudi kakšen malo bolj sodoben kroj lahko našli za njo. Korido. Se vrnemo k temu takoj po oglasih. Dragi gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pot. Pogovarjamo se z modnim ustvarjalcem Tomijem Vogrincem. Ste govorili o Alenki Bratušek, ne? Pa o tem, kako je pomembna moda, ste rekli, za javne osebnosti. Ne? A je tukaj kakšna razlika med moškim pa žensko? A je recimo za žensko moda, ne, pa izgled, pomembnejši kot za moškega? Nekaj sem prebral izjavo Coco Chanel, ne? Legendarne modne ustvarjalke, ki je, mislim, da približno reka takole, ne? Da če ko pogledaš neko žensko, in če je slabo oblečena, si zapomniš slabo obleko, ne? Če je pa dobro oblečena, si pa zapomniš žensko. Ne? Zato me zanima, če to drži tudi podobno za moškega. Pri moških, mislim, da so te klišeji zdaj malček že obrabljeni. Velike uniseks mode tudi, ne? Dejansko, ne sem kozmetike, tudi mode, ne? Dejansko je dobra obleka, dober stil, enak pri moških kot pri ženskah. Včasih se je reklo, da moškim ni potrebno vlagati nič v svoj videz. Dan danes temu ni tako. Dejansko tudi moški, tisti, ki so na določenih položajih, tisti, ki so mogoče v medijih, zelo veliko daje na svojo zunanjost. In dejansko so se tukaj meje čisto izničile. Imamo nekaj zelo, zelo, zelo poznanih gospodov, ki dajo verjetno dosti, dosti, dosti več. Mislite, v Sloveniji kako? Bolj v tujini kot bolj v Sloveniji. Tujini, ja. Ki dajo dosti na svoj videz, mogoče celo več kot najbolj oblečena Slovenka. Aha. Zdaj, vi, ko pogledate nekoga, ne, moškega, žensko, tako je seveda opazite, ne, kako bi rekel, to je za vas prvi pogled, ne, na to, kako je nekdo oblečen, kako, ne? Ne pogledam. Mislim, da je obleka naša osebna izkaznica, je pač prvi neverbalni kontakt, ki ga imamo z nekom, ki ga pač prvič vidimo. Seveda, to je težko popraviti, ne, ta vtis, ne? Težko je popraviti vtis. Ja. Ampak mislim, da ste nekje rekli, da je moda tudi, kako bi rekel, odraža značaj, ne, človeka.
V bistvu dejansko mi lahko damo enih par informacij o sebi takoj, brez da bi sploh spregovorili. Potem seveda jaz nisem tako plitek, da bi nekoga ocenjeval samo po tem, kako je oblečen. Se mi zdi to tudi tako zelo nekako zastarelo. Zdaj, recimo, ne vem, ko ne rečem, naša stilistka me je v redu oblekla za današnji intervju, po vašem mnenju. Da je malo ocenva zdaj, ne? Ja. Nisem mi sicer povedal, da se bom pogovarjal z modnim strokovnjakom, ampak na splošno. Je v redu. Je v redu. Je v redu. Zdaj, vaš modni fetiš, ne, so pa superge Converse, ne? Ja. Nekaj imate, ker sem prebral, da jih imate 32, ampak prej ste mi rekli, da je to že mehna številka, oziroma stara številka. Stara številka. Je tako visoka, sem vam tudi prej povedal zaradi tega, ker jih ne mečem proč. Meni je to en tašen kultni objekt. Ampak zakaj? Objekt. Zakaj je ono Converse? Zaradi tega, ker se mi zdi, da ima eno tako fleksibilnost, v bistvu nekako zelo dobro obuvalo je tako za šport, za prosti čas, kot tudi za kakšen večerni dogodek. V bistvu je stvar, ki ne bo šla nikoli iz mode. Prihaja, odhaja, je bolj ali manj pomembna, ampak je ena taka kultna stvar, ki dejansko predstavlja mene in mislim, da se temu bom zelo težko odrekel. Čeprav, ko sem bral, kaj imate vi, ne, v vaši omari, ne, v vaši garderobi, sem bil malo presenečen, ker pravite, da imate v glavnem črne, sive stvari, ne, zelo male teh barv. Ne. Ja. K drugim pa, kot sem videl, pa svetujete, da imajo barvne dodatke. Tako. Ampak zakaj potem vi nimate? Jaz jih imam, ni to večina moje omare, v bistvu dejansko pri svojem delu uporabljam temnejše oblačila, zaradi tega, ker se mi zdijo bolj primerna temu, kar počnem. To se pravi, ko predavam, ko oblačim druge, se mi zdi, da nisem človek, ki rad zbuja pozornost. To, da jaz vedno svetujem nekomu, da gre preko tistega, kar je njegova stalnica v oblačenju, je pa samo nekako premikanje mej. V bistvu dejansko ne rad vidim ljudi, ki so preveč izumetničeni. Zelo rad pa vidim nekoga, kateremu se vidi, da je pri svojem stilu, pri svojem oblačenju šel en korak naprej. Tako da barve tukaj niso prvotnega pomena. Oblec se zelo barvito, še ne pomeni, da je to prijetno za oko. Ampak superge, ne, so postale, kako bi rekel, zelo pogosto modni, mislim, zelo pogosto obuvalo, tudi ko oblekam, ne, moškim. Tako je. V bistvu tudi ženskim oblekam. Tudi na zadnjem Fashion Weeku smo videli zelo veliko športnih obuval. Ne? Zadnjič v nedeljo popoldne je bilo to, ne? Ker sem se vračal iz Ljubljanskega maratona proti domu, ne? In sem videl pred hotelom Union v Ljubljani, ne? Je ta novi guverner Banke Slovenije, Boštjan Jazbec, ne? Relativno mlad človek, ne? Je prišel v hotel v obleki, ampak spod je imel superge Adidas. Ne? Uh-huh. Ne? A je to zdaj tudi običaj v bančnih zadevah, da si lahko prevošči guverner superge? V bistvu, te superge na obleko niso ravno neka novost. V bistvu prihajajo iz vsaka stvar, vsak trend, ki se pojavi, prihaja iz določene potrebe. Že Japi v New Yorku v 80-ih letih so zaradi tega, ker so imeli v bistvu takšen hiter tempo življenja, uporabljali športno obovalo na obleke, zato da so čim hitreje prišli iz ulice v službo. Tam so se sicer potem preobuli, ampak ni čisto nič tako škandaloznega. Vidite tudi žensko v kostimu z športnimi copati. Moda je postala vedno bolj ulična, vedno bolj praktična, vedno bolj moramo gledati tudi na to, da nam je vseh obdobjih dneva enako prijetno in enako udobno. In športni copati so pač ena taka univerzalna stvar, katero lahko zelo dobro kombiniramo na skoraj vsako. Jaz tukaj ne vidim neke ekstravagance. Spod, zgodinec, za vas pravijo, da ste modni guru, ne? Ampak vi na to odgovarjate, ne? Če sem jaz pravilno poučen, da modni guru ni več. A to drži? Da ni več ljudi, ki bi diktirali modo.
ni več diktatorjev, imamo toliko možnosti, lahko se oblačimo na tisočne način, tudi trendov nekih zelo markantnih ni več. V bistvu vsak ima možnost, da skozi obleko nekako izrazi svoj stil in svoj karakter. Problem je mogoče v tem, da večina ljudi je karakter zgubila. Kdo pa potem, če ni modnih, če ni modnih gurujev, ne? Pa če večina ljudi, kot pravite, izgubila karakter, kdo je potem tisti, ki določa, kaj je moderno in kaj ne, za obleč? Naša domišljija, če dobro skombiniramo stvari, tudi stvari, ki so nekako, recimo temu, modno zastarele, lahko na nas zaživijo v eni novi luči. Naša domišljija je tisto, kar nas bo peljalo zdaj po mojem mnenju, v ta krivulja mode se nekako bliža zelo nizki stopnji. V bistvu vse smo že doživeli, ta modni cirkus je svojo predstavo že nekako oddelal. Gremo v obdobje, ker ne bo več pomembno to, kaj nosimo, koga nosimo, ampak to, kako nosimo, zakaj nosimo in kaj želimo s tem povedati. V bistvu karakter, po moje, bo imel večji vpliv na naše oblačenje kot neke modne revije, časopisi in fotografije, reklamne kampanje. Čeprav vi imate, se mi zdi, dobro rešitev, ne? Kako preseči, mislim, kako iziti iz tega, da praktično, da vam niče diktira mode. Ne? Nekje sem prebral, da svetujete svojim strankam, da ko grejo v trgovino, naj kupijo to, kar sicer niti v snu ne bi kupili. Ne? Tako. V bistvu to je to premikanje meje. V bistvu dejansko včasih zelo malo rabi. Jaz vidim tole razliko, jaz imam neka strank v Vidmu, italijanskih, katere oblačim za pač določene njihove delovne dožnosti. In vidim, da so dosti bolj neomejeni pri oblačenju. V bistvu, kar se jim ponudi, nekako sprejmejo in vzamejo za svoje. Pri Slovencih žal tega ne morem, sploh pri Slovenkah tega trditi. Slovenke so zelo prepričane v to, da vejo, kaj je dobro in kaj jim paše. In zelo težko se odločijo, da bi nekaj spremenilo oziroma da bi nekaj drugačnega nase dali. In zato jaz vsem svetujem, dajte si izbrati v trgovini vsaj eno stvar, ki ni iz vašega tistega milnega mehurčka, probajte, potem pa je vaša izbira, boste nosili ali pa ne. Dobro, so pogledali, prišla smo do konca, da je, če ne drugače, bom jaz to poskušal. Na naslednjič, ko grem, bom kupil nekaj, kar nikoli življenja ne bi kupil. Je to redu? Je redu. Upam, da bo pocen, ne? Hvala, da ste prišli, drage gledalke in gledalci. To je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v bistvem času in ne pozabite, kjer je Bojan je tudi požar. Hvala za obisk. Hvala.